Dober dan in lepo zdrav energijske napovedi dneva. Z vami sem Andreja, ponedeljek, 17. julije. Zanimiv ponedeljek se obeta. Z luno v raku se zvečer ob 20:31 dovrši mlaj, zato je dobro počistiti svoj dom in stara čustva, da razmislite, katere stvari bi želeli začeti na novo. In jutri zvečer, dan po mlaju, vas bo podprla luna s svojo rastjo vsem tem. Zaradi intenzivnega vpliva Merkurja in Jupitra je tako tudi jutri odličen dan za nove čustvene in poslovne začetke, ki so pa odvisni od tega, kako boste danes očistili vse znotraj in zunaj sebe. V vrtnarstvu se je danes smiselno ukvarjati z listnato zelenjavo, solato, špinačo in vsemi rastlinami, kjer se oblikujejo plodovi v območju listov. Tudi v prehrani je smiselno dodati več listnate zelenjave, tudi kapusnic, kot so cvetača, koleraba, listnat peteršilj in druga listnata zelišča, radič in divja in motovilec. Najmočnejši vpliv boste čutili biki, dvojčki, raki, device in strelci. Barva dneva je danes svetlo modra. Srečno!